Rad bi povedal, da je mestna občina Maribor včeraj z podjetjem Iskra d.d. sklenila poravnavo v zvezi z tožbo, ki jo je Iskra d.d. vložila proti mestni občini Maribor, tam za cirka 12,5 milijonov evrov, plus DDV, plus zamudne obresti, vsega skupaj je bila zelo tam potem 16 milijonov evrov. Na ta način je mestna občina postala lastnik vse opreme, cirka 2,5 milijona evrov, ki je bila kupljena za projekt posodobitve semaforskega sistema in potem izgradnje nesrečnih mariborskih radarjev. Na ta način ima občina sedaj tudi dostop do radarskega sistema, ki ga lahko dokončno fizično odstrani. Zdaj, zakaj smo šli v poravnavo? Poravnavo smo šli zato, ker tudi v primeru, da bi tožba o ničnosti bila popolnoma uspešna za mestno občino, bi morali poravnati stroške vložene investicije, ki jo Iskra upravlja. Na ta način smo prvič se izognili plačilo zamudnih obresti, ki bi morali v tem primeru plačati. V drugo smo pa na ta način tudi dobili za cirka 2,5 milijona semaforskih sistemov. To pomeni, da imamo materijala za 84 obstoječih, zamenjava semaforjev, 84 semaforjev na obstoječih lokacijah in zamenjava semaforjev oziroma novogradnja semaforjev na 4 novih križiščih. Za opremo, ki smo jo na ta način dobili v last, bomo jo poskušali, kar ne bo uporabnega za potrebe semaforizacije, najti kakšne ustreznejše rešitve z univerzo v Mariboru. Konkretno smo že opravili razgovore s fakulteto za elektrotehniko in računalništvo s Ferijem, da bomo da bo ta oprema, ki je preostala iz tega celega projekta, na razpolago študentom za razne eksperimentalne in tudi uporabne vaje, ki bi bile potem koristne v projektu umirjanja prometa v mestu, s tem pa, da smo se pač od radarjev dokončno poslovili.